Jo, ker sem videl toliko mojih na zato stvari. Ja, nimam urodja. Nič, gremo što cuno. Najprej hvala, lepo če želim. Uro in pol kasnej in 100 evrov preveč, ker bi lahko obrč sam en un tork reč, ne, vse sem mogel pokupati. No, itak je treba prvo vse razmontirati, da se lahko prideš do tega, ki si kupil. Upam, da je tate prav, ker če ni, pa moram nazaj v štacuno. Yes, te prav je. Veš, mogoče pa sploh nisem dolgo zanač o tem. Ok, zdaj imam vse poštudiran, vse je že prav naštiman. Lučke sem dolno v grill, na prilno pozicijo. Zdaj pa jih moram sem še prilimat, da bodo ostale primer super glue. Check. Evo, prvo je na mestu, zdaj pa še ostale. Popa noter v avto, pa smo naredili. Ja, super glue valjda ni prejel, tako da sem rešil z nahitem z vezicami. Ja, sem stran to odrezil, pa nam to krdo, ampak sem da vidim, kako to sti. Uspel je, nič nisem uničil, mogoče eno stvar. Dela, zamenil sem, nekaj sem imel velikih poškod, tako da, ja. Jo, to je ful placa. Imam pa malo močnejše pošek, ker bomo zdaj pošvasili. Še to, ja. Jo, platforma je ready, zdaj pa sam z Blažem dvignava, dava na avto, pa da vidimo, ko se obnese za najljene nastope. Jo, ker sem videl toliko mojih na zato stvari. Ej, Filip, a boš povejal, kaj si vse spedeno na tem avto zaradi tega, ki si toliko anih stvari izrihtal, da še jaz nisem folgo. Moram priznati, da si ful lepo to zategnil z vezicami. Rekl sem, da par beauty shoto naredim, da pokažem avto. Ne takoj, da me začneš kurcat. Ej, to si grdo naredil. Tako da, beauty shoti grejo zdaj. Če bi rekel beauty shot, tebe sploh ne bi pokazal not. Glej, avta bolan, zdaj pa sam povej, kaj vse si spedeno. Ok, original barva smo videli pa taka oranžna, kot je tale senzor za enkrat še, ki ga pač ni fajn prekrit, ker mi bo skozi piskal. Masko sem zamenil, maska še ni čist finiširana. Original ima samo takle lep napis, no, zdaj je pa celoten F-150 Ranger Raptor gor, varianta in je super. Sam tele ledice moram še lepo zalima, da bo vse skup držal. Ledice so potem prevezane na dnevno ločit, ko se danes to skup lepo vse svet. Ko gre, da je bilo rečen, se je bila oranžna barva, je bila original, zato so mi na polepi avto so zamenjali na tole vrhunsko lepo črno mat folijo. Gume so dobile distančnike, tako da se skupim malo bolj ven štrli za 3 cm pa pol, da je avto še malo bolj stabilen, pa malo bolj epsko zgleda. Šipe so zatenene na 5 postav, tako da je res malo bolj prijetno, hladno v avtu, hkrati ti pa pač ne bije vsak dolg žar, kot ljudi gor. Na avto je pa še tale super rolo in je vodotesen, tako da res lahko skriješ noter vse svoje stvari in imaš lepo vse zložen. Trudno je v izdelavi še blazina, ki pride čez celoten keson, da bo v tej obliki in bo lahko zblažen tole
blazino ven potegnila, dala pred avto in lahko saltala iz platforme, delala salte in vse podoben. Hkrati bo še ful fajn nam ležalna površina to. Na streho sem na crncaju, je tudi Hrošec in njegova ekipa naredila tole vrhunsko 1,40 m platformo, ki bo koriščena za najine nastope. Platforma je pač 2,5 cm visoka in to zdrži pa je dost. Zdaj pa bomo tole dali dansko na test, da vidimo, če zdrži pač najine krobace in najino težo in pa moj ego. Drugače, Filip, ti na tej platformi itak ne še stav, k ti stojiš na meni, tako da, mislim, da to je platforma za mene naredila. Se ne vem, če si sluhu bom pokazati. Lej, trak ni zdaj prežgan, no. To je 1,20 m led luči, quadro row, se pravi je 4 vrstice led lučk. Na sredini so tele spot, ki so malo bolj usmerjene, na strani je flut, da gre malo bolj na širok, da res lahko vidiš celotno cesto in vse ostalo. Ima pa 300,000 lumnov, tako da, če to prekalkuliraš v normalno moč, je to tam nekih 15,000 račjih moči. In če to vse skup se šteješ in če slučajno kje na avtocesti zagledaš nekoga, ki ti naredi za tabo sred noči dan, pol smo to mi dva. No, ni za kaj, samo da se bolj žiti. Ne, sedi smo pač prijetni na cesti, ne delamo neumnosti pa to, ampak pač, če gremo kdaj offroad, je fajn, da se vidimo okol, pa če ima kje nastop, da tudi vidva, kje sva. Ja, da tudi vidva, kje moramo skakati dol iz avta. Ja, je pač, mislim, vsem smo varni vozniki pa to. No. Nov avto, novi projekti. Trenutno stojim na avtu, k sreči ne na strehi, ki bi tako šel skozi. Oni pa pripravljajo pozicijo kamere. Trening opravljam, pogruntali smo, kako bo vse skupaj potekalo, kaj bo delal na avtu, kako smo kamero postavili, da se nikoli ne bo premikala. Lokacije še nismo čist točno določili, vemo pa, da gremo minimalno za 2. Posebej res za 3 dni, pozvod po celi Sloveniji, Hrvaškem in da naredimo res epski video. Kako bo to vse zgledal, itak bomo posneli, tako da to tudi sprot vidite. Ko me čakam? Ja. Norišnica. Ajde ga.